Danes smo pravno želeli naše gledalce v Šupniji Velike Gaber, to je Škofija Novo mesto. In lepo prisrčno pozdravljam tukajšnjega župnika Janeza Pokova, živi in vesel sem, da ste z nami. Bog da je dobro. Morda bi vas na pričetku prosil, če bi se naših gledalcev na kratko predstavili. Ja, jaz sem Janez Roman, Ljubljančan, sem pa tukaj v Novomeški škofiji. Najbolj me poznajo pravzaprav po mojem ukvarjanju s svetim pismom. Tudi sodelujem pri projektu prevajanja Nove zaveze v sodobno slovenščino, življenje z Jezusom. Drugače pa sem župnik tukaj v Velikem Gabru in na sedih pri Šumberku. Morda je prav, da povemo našim gledalcem, kje sem pravzaprav danes jaz vaš gost v tem lepem predelu v Sloveniji na Dolenjskem. Ja, tukaj se, mi smo na robu Novomeške škofije, v bližini Stične. Veliki Gaber je malo umaknen od zdaj, od večjih poti, tako da, ko pa se pridete po avtocesti na Dolenjsko, je to izvoz Bič. In na levo stran avtoceste je župnija Veliki Gaber, na desno pa župnija Sela pri Šumberku, ki je vso upravljena. Kakšen je potrip župnije Veliki Gaber in kdo je vaš varni zavetnik? Naš varni zavetnik je Sveti Urh, Sveti Ulrih. Mogoče taka zgodovinska posebnost glede Svetega Urha je to, da je on prvi uradno razglašeni svetnik v Zahodni cerkvi. Prvi svetnik, ki ga je razglasil papež, je znan po svoji dobroti do ubogih, pa tudi po tem, da je v težkih časih zelo dobro skrbel in vodil mesto Augsburg. Župnija Veliki Gaber je sestavljena iz več vasi, je manjša župnija. Župnija Veliki Gaber ima tudi več podružnic, na katerih so bolj manj redno tudi svete maše, takrat, kadar
ljudje dajo od meni za Sveto Mašo v določenem kraju. Najbližja podružnica je Žubina, podružnica Svetega Duha, a žegnan je na Binkošti. Potem je podružnica v Biču, oziroma, kot reče domačini, v Brču. To je podružnica Svetega Martina, je žegnan je novembra. Potem je podružnica Svetega Jerneja na Gombiščah, kdo je avgusta, je takrat tudi žegnanje. In podružnica Svetega Jurija v Šentjurju, bo zdaj kmalu žegnanje, konec aprila. In še podružnica Svetega Mihaela, ki pa ima žegnanje jeseni na Svete nad Angele. Podružnica Mali Gabor je morda znana tudi zaradi tega, ker je Mali Gabor posebej omenjen v romanu Beli menihi, pisatelja Zorca, ki je tudi iz teh krajev. In ta krasen zgodovinski roman pripoveduje prav o teh krajih, o teh ljudeh in tudi o teh podružnicah. Župnija Selja pri Šumberku ima pa dve podružnici, in sicer Sveto Magdaleno v Arčeljci in Grajsko kapelo Svete Katarine Aleksandrijske na gradu Šumberk, ki me je še posebej pri srcu, ker je to priprošnica za zdravo pamet. Selska fara pa ima zavetnika Svetega Janeza Krstnika. Katere skupine pa delujejo v vaši župniji? V naši župniji je največja skupina, ki deluje, so animatorji. Delujejo samostojno in se bodo tudi sami predstavili. Štejejo okrog 30 mladih in pripravljajo oratorijske dneve in tudi poletne oratorije in tudi pomagajo še pri raznih drugih dogodkih in projektih v župniji, pa tudi izven. Potem je pevski zbor, ženski pevski zbor, ki skrbi predvsem za petje pri bogoslužju v praznikih in nedeljah. Otroški pevski zbor, ki poje tudi ob nedeljah občasno. Potem so ministranti seveda. Molitvena skupina, ki deluje samostojno in se zbira vsak teden, moli za vso župnijo, za me kot župnika, za vse duhovnike in za vso cerkev. Potem so pa seveda še župnijski pastoralni svet, s katerim skupaj načrtujemo in potem tudi izvedemo vse pastoralo, ki se dogaja v župniji, pa ključari, ki skrbijo za podružnice, za obnove, največkrat samostojno, ker kot župnik še ene so uprave, si težko privoščiti, da bi vodil še kakšno obnovo in zato poskrbijo največkrat ključari. Potem pa še ena skupina, ki se jo večinoma opazi takrat, kadar je ni. To so pa tisti, ki skrbijo za to, da je cerkev čista in okrašena. Čistimo po vaseh in sem vesel, ker je v to skupino v resnici vključeno veliko ljudi, čeprav ni tako opazna in zahteva pravzaprav veliko truda. Tudi skupina bravcov, tistih, ki poskrbijo, da se v nedeljah in praznikih bere Božjo veselo pri Sveti Maši, je omembe vredna, ker tukaj sodeluje tudi precej ljudi. See you.
tukaj v Župnijski cerkvi svetega Urha, v Velikem Gabru na Dolenjskem, so največja dragocenost barna okna, ki so dejansko poslednje delo Staneta Kregarja. Eno od okn, za eno od okn so celo mislili, da ni bilo nikoli narejeno, ker je umetnik umrl med tem, ko je delal osnutke za okna in so njegov akvarel barvnega okna pravzaprav našli šele po smrti. Tako da je tudi to delo dokončal. Okna sama so pa potem do konca naredili, ja, po njegove smrti. To je njegove zadnje delo. In posebej vitraža Kristusovega vstajenja in križanja sta na nek način posebna, ker je takrat tudi sam gospod Kregar se počasi soočal s koncem svojega življenja in je malo drugače kot ponavadi upodobil ta dva prizora. Župniji Veliki Gaber, lepo pozdravljam gospod Simono pa gospod Štefko. Pa bi morda na začetku gospod Simono prosil, kako je, zakaj je pravzaprav molitvena skupina v vaši župniji nastala? To je bil navdih Svetega Duha. Pred približno 4 leti sem začutila v srcu glas, ki mi je govoril, da bi bilo dobro, da bi imela tudi župnija Veliki Gaber skupino ljudi, ki bi molila za različne namene. Ni vsem ljudem dana milost pogovora z Bogom, ga še ne poznajo dobro, ne vejo na kakšen način ga prositi, zato je prav, da tisti, ki pa imamo to milost, prosimo vsemogočnega za vse potrebe. Veliko molimo tudi za gospoda župnika, da lahko dobro opravlja svoje poslanstvo in vodi vse nas izgubljene ovčke po pravi poti. Pomembno se mi zdi, da v vsakem trenutku častimo in slavimo dobrega Boga. Sveti Ignacij Lojolski pravi, da je človek ustvarjen, da časti in slavi Boga, našega gospoda, in mu služi, ter tako reši svojo dušo, kar nam pri tem pomaga ohranimo, drugo pa opustimo. Molitev nam pomaga, da smo blizu Boga, pogovor z njim nas napolnjuje z mirom, ponižnostjo, radostjo in tako lažje nosimo križ, ki nam je naložen. Pri svojih 25 letih sem od Boga prejela veliko milost preobrnenja, verna sem bila sicer že prej, ampak sem v času študija kar pozabila na Boga, sem se oddaljila od njega. V tistem času sem bila zelo na tleh in sem hodila vsak dan molit frančiškanom za milost. Prijela pa sem več, kot sem pričakovala, Božji ljubezen sem začutila v polnosti, svet je spet dobil smisel, prej sem ga bolj dojemala črno-belo, potem pa je vse dobilo čudovite barvne odtenke. Ker sem prijela toliko Božje ljubezni in nežnosti, želim to dajati naprej, zato z veseljem sodelujem v župniji. Rada bi, da bi tudi drugi imeli vero in v duši čutili to toplino in ljubezen, ki jo daje dobri Bog. Veliko izkušenj imam, kako velika je moč molitve, če zmoreš moliti z zaupanjem in z otroškim ponižnim srcem. Pomembna je iskrena in pa vztrajna molitev. In pa težko je dolgo samo vztrajati v molitvi, zato je veliko lažje, če je to v skupini. Tako da sem vesela, da lahko pridem vsak petek molitveno skupino, kjer skupaj molimo. Pogodaj, da bi vse nam, tudi gledalcem, bila molitev sreča. Kako pa poteka srečanje molitvene skupine v vaši župniji? Molitveno skupino imamo vsak petek, pred ali po sveti maši. Zbere se nas poprečno 10, včasih manj, včasih več. Veseli pa smo, ko nas je 12 in rečemo, da nas je toliko kot apostolov. V postnem času nas je tudi več, ker imamo križev pot
niso povabljeni tudi drugi, birmanci, prvobhajenci, njihovi starši. Smo pa odprta skupina, vedno smo veseli vsakega, ki pride. Pomembno se mi zdi, da molitve izgovarjamo počasi, premišljeno in so ljubeznijo. Tako srečanje začnemo z hvala Bogu za teden, ki je za nami, za vse dobro, lepo, za vse spodbude Svetega Duha in mu predamo vse, kar nas teži in obremenjuje in na ta način molimo bolj mirno in zbrano. Potem povemo naše namene in prosimo Svetega Duha za njegove navdihe, da bi bolj razumeli, kar izgovarjamo. Pomembno se mi zdi, da molimo počasi, zbrano, premišljeno, da na ta način izkažemo ljubljenemu Jezusu vso ljubezen. Na to molimo različne molitve, ki so jih molile že naše babice, prababice, včasih iz Svetega pisma, Marijine molitve. Osrednji del pa je največkrat rožni venec. Pred vsako skrivnostjo imamo premišljevanje, da se lahko bolj poglobimo v posamezno skrivnost. Veliko molimo tudi rožni venec Božjega usmiljenja, ta molitev je res zdravilna. Pomaga nam, kot molimo ob koncu, da v težkih trenutkih ne bi obupovali in ne izgubljali poguma. Pomirja pa tudi jezo našega nebeškega očeta. Veliko pojemo, imamo besedila, da smo bolj ubrani. Imamo molitvene ure za domovino, družine, mlade, prvobhajance, birmance. Molimo tudi večernice, psalme, molitve na čas srcu Jezusovemu in srcu Marijinemu. Spomnimo se svetnikov, preberemo njihov življenjepis, se jim priporočamo, tako se tudi dodatno izobrazimo. Ko je prisoten gospod župnik, kar pogosto tudi je, molimo pred najsvetejšim in to nam veliko pomeni. V postnem času imamo križev pot, in na koncu molitvenega srečanja se spet zahvalimo Bogu, da smo bili lahko z njim in za vso ljubezen, ki nam jo je naklonil. Še enkrat potem ponovimo namene, da ostane v spominu, ker molimo tudi med tednom. Potem pa se udeležimo svete maše, spravi pred ali po srečanju in tako res veseli zaključimo petkov večer. Kot vedno smo tudi današnjo oddajo začeli z molitvijo rožnega venca sveto mašo. Jaz bi še naše gledalce povabil, da molijo za sveto svojih duhovnikov, svojih najbližjih. In vprašanje, zakaj je pa molitvena skupina potrebna, kajti z nami so tisti gledalci, ki se pravzaprav niso spoznali Božji ljubezni, pa je tudi prav, da o tem nekaj povemo. Dajemo molitveno podporo vsemu, kar se dogaja v župniji. Pomembno se mi zdi, da molimo za ljudi, ki imajo težave, so bolni, trpijo, so osamljeni, in da vejo, da niso sami, ker mi ves čas prosimo dobrega Boga zanje. Tudi med poletnimi počitnicami prekinemo srečanje največ za 14 dni. Naši molitveni nameni so različni, splošni, bolj osebni. Molimo za papeža, škofe, duhovnike, redovnike, nove duhovne poklice. Ne pozabimo na naše rajne, veliko prosimo za duše v vicah. Molimo za mir na svetu, za begunce, za modrost državnih voditeljev. Upamo, da tudi gospod župnik čuti, da veliko molimo zanj. Molitvena skupina sodeluje tudi pri molitvah cerkvi, na primer pri molitvah za domovino, za uspešnost referenduma o družinskem zakoniku, pri molitvah pred Božjim grobom. Nismo pa odmevni na zunaj, smo bolj kot Marija, ki je ves čas tiho, ponižno molila za vse ljudi. Omenili ste nebeško mamo Marijo, kajti preko Marije pridemo k Jezusu, vodite tudi šmarnice in verjetno se takrat tudi zberejo otroci, družine, kar pa je v tem času tudi pomembno. Tako, vodim šmarnice meseca maja v podružnični cerkvi svetega Martina. Sem vesela, ker otroci zelo radi prihajajo in v velikem številu, tudi nekaj odraslih. Je včasih naporno, prejmem pa tudi jaz veliko milosti, tako da mi Marija res veliko pomeni. Naredila je že veliko čudežev v mojem življenju. Veliko pojemo pri šmarnicah, molimo rožni venec, potem imamo zgodbo. Rada jim povem o prikazovanjih Marije na različnih koncih sveta, tista, ki so že bila in so še. Potem pa velikokrat pokleknemo pred Marijo, izročimo svoje življenje, jo prosimo.
skupaj in zaključimo in res z veseljem otroci prihajajo in vedno vprašajo za naslednje leto, če bo spet, če bodo lahko prišli. Z nami je tudi gospa Štirka, ki je članica pastoralnega sveta, pa bi morda se našim gledalcem morda na kratko predstavili, pa tudi predstavili vaš pastoralni svet v vaši župniji. Ja, v župnijskem pastoralnem svetu sem že 13. leto. Ljudje so me pač izvolili in sem to odgovornost sprejela po eni strani časno in veselo, vendar tudi odgovorno, vsaj smatram, da če me ljudje izvolijo, da jih ne smem razočarati. V župnijskem pastoralnem svetu nas je 8 za župnijo Veliki Gaber in podružnice, 3 so pa iz župnije oziroma podružnične župnije Sela pri Šumbergu. Dobivamo se v župniji Veliki Gaber vsak drugi torek. Uro določimo, po zimi smo se ob 7 ali 6, po leti bo pa verjetno pol 8, včasih tudi ob 8. Če so kakšne težave ali problemi, se dobimo še dodatno, no 2 meseca po leti pa nimamo župnijskega pastoralnega sveta, so počitnice požegnani v Velikem Gabru 5. julija, ki je sveti urh. Zaključimo tudi župnijskim pastoralnim svetom. Pa začnemo spet septembra, ni konec. Vem, da ste skromni, morda bi bilo prav tudi, da poveste, da berete darila oziroma da še pomagate v župniji. Ja, ob nedeljih berem berila, ne vedno, tudi ob delovniških mašah, če se je udeležim. Gospod župnik naredi razpored, kdaj bomo brali berila. Če kdo ne more, se dogovorimo, da dobimo nadomestila, da njega ne skrbi, kdo bo bral. Imam tudi šmarnice maja meseca v podružnični cerkvi Sveti Mihajlu v Malem Gabru. Če sama ne morem kdaj opraviti šmarnic, ima če to je zdaj deklica hodi v 9. razred, se meni zdi Karin. Karin, nekako tako je. Karin, ja, pa mamo Medvedovo, to je njena stara mama. Pojemo, beremo, potem zmolimo vsaki dan 10 rožnega venca, pa nekaj litanine. To delajo tudi otroci zaradi tega, da se navadijo moliti, pa da zgubijo praktično tremo. Tudi zgodbico preberejo, pa čeprav nekdo slabo bere, se mu ne smejemo, ampak ga spodbujemo, ker s tem mislim, da otrok dobiva korajžo, da bo lahko nekje nekoč kaj prebral. Točno tako. Pastoralni svet je pravzaprav desna roka župniku pri njegovem delu, kajti živa cerkev je se pravzaprav ljudje. Lani ali predlani smo začeli s delom župnijskega pastoralnega sveta, da bi ugotovili, zakaj recimo vera pada, ali bi lahko rekli, ali vera, ali ljudje ne hodijo v cerkev. No, to smo delali kar nekaj mesecev, gospod župnik nam je dajal določeno vprašanje, mi smo naj odgovarjali, bili smo kar pridni, hodili vsi, tudi gospod župnik je bil zelo zadovoljen, pohvaljeni smo bili tudi od drugih župnikov, da smo res, resno vzeli stvar v roke. No, končni sklep je bil, da vera pada oziroma verniki, ne, morda so ljudje verni, pa ne hodijo k maši, v glavnem obisk maš je kar precej nizek, posebno delovniških, če povem čisto pravic, ne, nedeljske so obiskanje, največ so v maju, kadar je obhajilo, ne, ker morajo otroci hoditi šmarnica, pa tudi starši do obhajila. No, drugače pa mislim, da župniku pomagamo, kolikor je v naših močeh, smo z vseh vrst poklicov in starosti, tako da se obrne na nas, kadar nas potrebuje in mu pomagamo. Molite je vsekako pomembna tista osebna, tista družinska in morda bi izkoristil priložnost, da vas vprašam, verjetno je razlika med življenjem, takrat, ko ste bili vivo otroštvo, pa sedaj bi morda kakšno besedo tem mlajšim gledalcem povedali oziroma izkušnjo, kako pravzaprav ostati z Jezusom, z Marijo, z Bogom, da se vera poglobi.
Zelo velika razlika je, če gledam, kako je bilo takrat, ko sem hodila jaz v prvi razred. Recimo, ni bilo nikoli nobenega vprašanja, da moram iti v nedeljo k maši, da moram obiskovati čmarnice, križev pot. To je bilo čist samoumevno. Mama nas ni nikoli posadila za mizo, pa rekla, zdaj se bomo poučili molit. Molili smo na njivi, na trav, pač kjer smo se zbirali in tako smo se naučili molit. Nikoli nas ni bilo treba priganje, da moramo iti nedeljo v sveti maši ali k verovku, naloge smo delali. Tudi spoštovanje do starejših ljudi, sploh pa do gospodo župnikov je bilo veliko drugače. Celo bali smo se ga srečati, mi ni narodno povedati, ker videli smo, da je bil to za nas neki sveti človek. Danes je pa res to čisto drugače. Tudi obnašanje v cerkvi se nismo upali na klepetati, sedeli smo ponovati v prvih klopih, ne da nas ima gospod župnik skozi na očeh. Tudi kazan je bilo, recimo, če je bilo klepetov, je stal pred oltarjem celo mašo, da so ga vsi videli, da je to neupogljen človek. Hvala za to lepo pričevanje. Moram pa še vprašati tudi gospod Simono, kako pa ona vidi to mladino, ko se sreča z mladimi, čeprav ste sami mladi? Jaz mislim, da je veliko odvisno od tega, koliko se moli doma. Če družina se doma zbira, če molijo vsaj zvečer pred jedjo, pojedi, potem tudi otrok raje moli. Moja dva otroka tudi hodita na molitveno skupino. Na začetku je bilo malo težko, zdaj je pa že samoumevno, da se vsak petek tukaj izberemo in molimo in dostkrat sta ona dva pobudnika doma, da se moli. Tako se mi zdi, da res, če otrok doma nima zgleda, da ne vidi, da moli tudi oče, ne samo mama, je potem res težko iti pred Boga in prositi. Je pa to res največ, kar otroku lahko damo. Hvala. Spoštika, morda bi še vas vprašal, kakšni so pa načrti za pastoralni, ta pastoralni načrt, ki ste ga imeli, in morda kakšne smernice v pastorali ste si začrtali? Ja, ugotavljamo, kaj storiti za življenje. Mislim, da bi bilo čim več vernikov oziroma da bi tudi mlade pridobili k svetim mašam v župnijski pastoralni svet, ker zdaj smo, kar jaz sem najstarejša, zelo neradi pridejo. Ne? Tudi, če so izvoljeni, gospod župnik vpraša, odklonijo zdaj, kaj se bojijo, ne vem, se tudi ni taka. Je pa odgovornost, ne? Recimo, če nekaj sprejmeš, je tudi prav, da delaš. Zdaj smo se trudili, da bomo mi naj bi bili zgled, dobili tudi kakšne povabije k maši, recimo tudi tiste, ki vidimo, da v nedeljah ne pridejo na kakšno tako neostro spodbudo, ne, ker ljudje, recimo, ne morem reči sosedu, pet k maš nedelje, ne, ampak da nas imamo pa tole, morda bi se pa ti udeležil, ali pa recimo bi ti nekaj speklo, imamo srečanje, pa i včasih kakšnega na ta način pridobimo. Zelo lepo. Pravno želje naših gledalcev smo danes v župniji Gaber, pa morda, gospa Samojna, kako vi vidite vašega gospoda župnika? Jaz sem zelo vesela, da je tukaj z nami. Kar je on tukaj, jaz tudi veliko sodelujem in me tudi podprem. Podprl je molitveno skupino, velikokrat je tudi zdraven, zelo pogosto izpostavi najsvetejše, tako da smo res veseli, zelo lepo prepeva, moli, najboljše pa so njegove pridige, odličenje v razlagah svetega pisma, tako da smo se res veliko naučili, kar je tukaj. Zelo poudarja, kako je pomembna spoved, najsvetejše, tako da res zelo smo veseli vsega, kar naredi za nas. Lepo dela z našimi mladimi, jih spodbuja, tudi starejšimi, tako da ga imamo vsi zelo radi. Gospod Štirko bi pa morda prosil, kako pa vi vidite vašega gospoda župnika,
in morda ste eno obdobje bili brez njega, pa bi morda tudi to vključili. Gospoda župnika zelo spoštujem, kljub temu, da sem lahko mama, tako je mlad. V tem času, ko je on pri nas, se je ustanovil tudi dekliški pevski zbor, kjer smo bili prej brez, nekaj časa brez zbora. Mislim pa, da bi mogli vsi župljani ali farani, kakor hočete reči, še bolj spoštovati gospoda župnika in njegovo delo, ker eno leto smo bili brez gospoda župnika, dobivali smo nadomestila ob nedeljah, sobotah, tudi med tednom, vendar se mi zdi, da smo bili takrat bolj povezani, kakor sedaj, ker smo si le želeli, da bi ostala župnija oziroma da bi dobil župnika, da ne bi zopet spadali pod župnijo Šentvid, tako kot je bilo pred toliko leti, ne? Ker smo spadali pod župnijo Šentvid. Potem je bila pa to samostojna. Gospod Oražev je ustanovil, se je trudil, da smo samostojna župnija. Tako da mislim, da ga moramo resnično imeti radi, spoštovati vsem njegove dela, ideje, ker se veliko trudi in zelo lepo sprejme tudi kritike. Nikoli ne je odkloni, je vesel, da mu povemo v obrastu na župnijskem svetu, se tudi pomenimo, če je, se nam zdi, da je kakšna stvar drugače naredil, kakor se vi mislimo. In nikoli ni užalil. Jaz bi se vam zahvalil vama za besede, misli, ki ste podelili z našimi gledalci, da ste kratko predstavili vašo župnijo. V življenju vam želimo bilo Božjega blagoslova, vse dobro tudi vašim župljanom in verjamem, da bomo duhu molitve tudi povezani z našimi gledalci. Se zbirajo v dveh skupinah, mladinska skupina pa animatori. Posebej se počutijo doma pri animatorjih, zato ker je to tudi organizacija v njihovih rokah in njihova odgovornost. In tam se najbolj pokažejo tudi njihovi talenti in njihove sposobnosti. In tam pravzaprav najbolj tudi zaživijo svojo vero. Tudi imajo zelo razvit čut za socialni čut za pomoč. Veliko dobrega so naredili za tiste za materialno pomoč v župniji, za družine, dosti družinam so tudi pomagali. In veliko je vloženega truda v delu z otroki. V zadnjem letu so tudi sestavili animatorski bend, s katerim potlej sodelujejo pri svetih mašah, tudi pri kakšnih molitvenih srečanjih, včasih tudi pri srečanjih animatorjev v škofiji. Tako da tam se je pestro dogajanje. Torej, mi smo animatorji Veliki Gaber in Sela pri Šumbrku. Smo živa skupina v naši župniji. Zelo radi sodelujemo tako z župnijo, kot tudi z celotno krajevno skupnostjo. Smo sicer majhni, ampak zelo veliki po srcu. Torej, kaj delamo za župnijo? Za župnijo predvsem imamo največ stik za te dejavnosti za otroke. Torej, imamo trikrat v letu oratorij, ter vsekakor pa v celem letu sodelujemo tako, da pomagamo tako starejšim, kot tudi družinam, ki potrebujejo pomoč. Sodelujemo tudi v ŽPS, smo aktivni, kolikor nam je v moči, ter sodelujemo tudi pri nedeljskih maših, popestrimo tudi prihod svetega Miklavža, ter se odrežimo kakršnekoli dejavnosti, ki popestrijo naše dejavnosti v župniji.
Trenutno nas je v naši župniji Veliki Gaber in pa župniji Sela pri Šumberku skupno 30 animatorjev. Naše število z leti kar narašča, zmer se nam pridružijo še kakšni novi animatorji. Predvsem ciljamo tudi na devetošolce, da se nam pridružijo. Animatorji imamo tudi dva voditelja, ki skrbiva za organizacijo sestankov, za pridobivanje novih animatorjev, za organizacijo konc koncev oratorijev, da se nabavi vse material, da se razdelijo vloge in tako naprej. Veliko podporo nam je pa tudi naš domači župnik. Prav zagotovo je prednost, da se družimo tudi izven rednih sestankov. Predvsem smo zelo navdušeni nad presenečenji za rojstne dneve, potem smo navdušeni nad after party, ki sledijo po velikem oratoriju, torej gremo na izlet, oziroma se družimo tudi pred oratorijem, malo več časa in kar nas še bolj poveže. Naš oratorij je mogoče res malo bolj poseben, kot so ste mogoče navajeni. In sicer, naj vam najprej povem, da imamo dva, tako kot večina predvidevam, dva enodnevna, sicer velikonočnega ter božičnega. Potem pa je seveda ta naš veliki oratorij, ki je v poletju. In sicer je 4 dni, torej, če bolj natančno povem, to 4 dni in noči. Torej, otroci prespijo v naših prostorih oziroma tudi zunaj naredimo kemp oziroma šotore postavimo, šotorimo 4 dni, torej si lahko predstavljate, da za 70 otrok in 30 animatorjev je to velik kemp. Vsekakor je v teh 4 dneh in nočih zelo veliko raznih delavnic, katehez, izletov neznano, izletov na morje, smo tudi šli, izlet smo šli tudi na bližnji ranč, sledimo novim trendom, če smem, oziroma novostmi. Je pa res tudi zelo dobro vedeti, da so tukaj tudi veliko pravil, da so otroci morajo poskrbeti zase, da pomivajo tako posodo, kot skrbijo za res jutro molitev pri kosilu, da jim to že tako samoumevno, da se ne rabimo niti več prepirati oziroma pregovarjati, če bodo pospravili oziroma če bodo vodili molitev. Se mi zdi, da je naš oratorij čedalje bolj znan in res smo se razširili, da prihajajo k nam tudi iz Štajerske, tudi iz Bele krajine, tako da vljudno vabljeni. V drugi skupini, mladinski skupini, se pa srečujemo redno enkrat na teden. Tam pa skupaj obravnavamo kakšno temo. Včasih je čisto preprosto sproščeno srečanje, včas pečemo palačinke, kar vemo, kam gremo, kako je različno. Se pravi, potrebno je mlada animirati in starejši jim morajo biti tudi vzgled in verjetno niso mladi, tako kot se velikokrat sliši, da niso takšni, kot bi morali biti, verjetno imate nekaj. Ja, kaj, to je, nekrat sem v eni knjigi prebral, ne, da so današnja mladina, ne, ne, brez spoštovanja do starejših, brez vsega spoštovanja do vrednot, da samo divjani hoče vse razrušiti, ne? In potem sem videl spodaj podpis Seneka nekaj stoletij pred Kristusom. Se pravi, to je skozi isto. V resnici pa mladi iščejo svoj način, kako živeti vero. Zdaleč ne velja to, da mladih vera ne bi zanimala. Je pa njihov izraz vere, njihov čut, kaj za nje pomeni cerkev, skupnost, lahko precej drugačen, kot je naš čut. Tako da je tukaj dostikrat treba veliko, veliko potrpljenja in časa, da lahko začutiš in vsaj približno začenjaš razumevati, kako oni čutijo in živijo vero, kako oni gradijo svoj odnos z Bogom in skupnostjo, s cerkvijo. Tukaj, recimo, že pri glasbi lahko čutimo te razlike. Tiste pesmi, ki so nam všeč, tiste pesmi, ki so starejšim všeč, tiste pesmi, ki jih pripevajo mladi. Pa so vse dobre pesmi, ampak so zelo različne. Oče,
duhovnik, čeprav je družina v teh časih najbolj na udaru? Družina je na udaru. Mislim, da še dosti bolj na udaru čist preprosto vsakdanjem življenju. Zato, ker družina, ki želi živeti kot družina, ki želi skrbeti za to, da odnosi v družini se krepijo, da so vedno, vedno globi, da raste in se po, da se družina, da družina raste tudi in se povezuje, tisti si morajo ta čas dejansko ukrasti. Ker tako kot za volitev si treba čas preprosto vzeti, ne bo nikjer, zdaj imaš pa prosto za volitev, čas si mora služiti. Enako je za družino, mož in žena, če želita sam rast, si morata vzeti čas za molitev, si morata vzeti čas za to, da se med sabo pogovarjata, da njeno odnos ne postane plito, pa površen. In si treba vzeti čas za otroke. To je zelo težko naloga. Včasih duhovniki se pritožujemo kot malo manj časa, ker delamo vse službeno, potem pa še vse razne druge drobnarije. V družini je ravno tako in včasih še teže. Prideš iz službe, doma je ravno tako treba skuhati, popraviti, pospraviti in prisluhati otrokom. To ni preprosta naloga. Je pa to tudi za duhovnike izrednega pomena, da vidijo družine, ki se trudijo, ker je to tudi za duhovnika dober zgled in opora. Ker vsi živimo eno in isto skrivnost Božje ljubezni. In duhovnik, ki to ljubezen živi v ljubezni do cerkve, do skupnosti, in mož in žena, ki to ljubezen živi ta v zakramentu svetega zakona, enega drugega. To je ena ista ljubezen in smo drug vzgled. Skupaj bomo hodili za Kristusom ter gradili živo cerkev. Kaj vam, oziroma nam, gledalcem, ta stavek ne pomeni? Ja, to je stavek iz slovenskega pastoralnega načrta, če sem prav, če sem se prav tole spomnil. Velik izziv, zato ker ta stavek je postavi stvari na pravo mesto, se pravi skupaj, to je ta prva poteza krščanske vere, skupnost, bomo hodili za Kristusom, kar pomeni, ne da bomo mi določali, kaj bi zdaj počeli, pa kako bomo načrtovali točno, ne? Ampak bomo hodili za Kristusom, se pravi se bomo njega učili, šli bomo tja, kamor bo on šel. Ne bomo samo, to ni samo razumska stvar, hoditi pomeni tudi, da greš, da v resnici greš nekam. To je velik izziv, zato ker dostkrat tisto skupaj še zmoremo, hoditi za Kristusom. To, da v resnici se učimo prisluhati, kaj Bog želi od nas zdaj, je pa težko, zato ker velikrat smo ujeti v tisto, ne. Aha, to mora biti tako, zato ker zmeri tako bilo. In hodnet za Kristusom pomeni, da greš zmeri naprej, ker pomeni, da tudi določene stvari postiš zadnje. To je težko. Kje pa jemljate mož, gospod župnik Janez, da poskušate biti blizu ljudem, župljanom, da jih poskušate razumeti, da si vzamete čas za njih, koliko je pač mogoče. To je pač delček tistega, kar je vzimam iz pisem v uredništvo poti, ki mi je prišlo. Ja, vem, moja velika ljubezen je Sveto pismo Božja beseda, že odkar pomnim. Tukaj je veliko navdiha. Vedno bolj vidim, da je bolj važno moliti, kot delati, čeprav je to potem praksi. Dosti krat, čeprav veš, da je važno, tako ne narediš, oziroma
ne naredim. V resnici je tisto, na čemer stoji, pa pade tisto, kar smo prej rekli, ne, hoditi za Kristusom. Ker to je tisto, na kar se lahko zaneseš. Človeški načrti, vse naše analize in to, kaj mi vidimo, to je sicer dobrodošlo, ni pa nekaj, na kar bi se oprl. Ker kolikrat so se vse že izkazalo, da ga pol čist drugače. Ne? In kolikrat se je že pokazalo, da so v resnici velike reči bile tisti, ki so hodili za Jezusom, ki niso toliko modrovali, kot so se učili poslušati Boga. To je težka stvar, tudi za me. Menili ste Sveto pismo. Kaj je pravzaprav Sveto pismo? Je, kajte, z nami so tisti gledalci, ki še niso spoznali Božje besede in Sveto pismo ni namenjeno, da je nekje na polici, da se nabira prah, ampak je, da se uporablja. Ja, Sveto pismo je, tako na prvo žogo bi rekel, je to knjiga. Je knjiga, posebna knjiga, knjiga, ki je nastajala več tisoč leti. Ponovat reče, da to je knjiga o življenju, zelo zaresna. In zelo realna, Sveto pismo ni lepo branje. Ravno zdaj mi je ena gospa, ki je želela poglobiti svojo vero, se je spreobrnila in je začela brati Sveto pismo. Ne? In mi je rekla enkrat vmes, jaz sem pričakovala, da bo limonada, pa ni. Posebno Svetega pisma je to, da je to v resnici živa Božja beseda. Ko človek nekaj časa to bere, na začetku je težko brati. Že zato, ker je jezik malo poseben, ker je prihaja iz druge kulture, iz drugega časa, iz preteklosti. Ampak, ko se človek privadi temu, potem začuti Božje sporočilo. Jaz kot prevajalec, zame je bilo veliko vprašanje, kaj pri Svetem pismu je pravzaprav original. Ker Sveto pismo je bilo napisano in ohranjeno v glavnem v treh jezikih. V hebrejščini, stara zaveza, v arabejščini, nova zaveza pa v grščini. In recimo za novo zavezo obstaja okrog 5000 rokopisov, kjer so vsaj deli nove zaveze zapisani. Ne? In zdaj, ko nekdo reče, kaj je zdaj original, kater zdaj od teh tisočev spisov je res originalen. Ne? Velik mi je dalo misliti, takrat, ko so me povabili zraven kipi, ki je pripravljal prevod nove zaveze v sodobni slovenski jezik, življenje z Jezusa. In takrat sem se zavedel, da original je Božja beseda s veliko začetnico, Jezus Kristus. Tista beseda, ki se je učlovečila, ki je postala meso. Jezus, ki je sam spregovoril o Bogu, o nas ljudeh. To je original. In Sveto pismo, tudi če je prevod, je predvsem knjiga, ki te pripelje do originala, do živega Boga. Do Jezusa Kristusa, ki ti lahko po teh besedah spregovori in te začne spreminjati. Te naredi Božje. Menili ste Božjo besedo. Čeprav je bila pred 5000 leti zapisana, še vedno, ko jo beremo v tem sodobnem času, nam lahko nekaj pove, da se nagovarja in veliko kar se zgodi, da je skoraj se lahko poistovetimo. Ja, zato, ker v 5000 letih imamo ljudje še vedno iste težave. Enako grešimo, enako se želimo dobrote, enako ljubimo, enako sovražimo in se jezimo. Bistvene stvari v našem bivanju se niso spremenili. Še zmer smo lačni, še zmer smo ženi, moramo jesti, moramo piti. Še zmer si želimo ljubezni in topline. Še zmer občutimo krivdo, težo greha. Še zmer se sprašujemo o zlu v svetu.
te stvari so ostale iste, so pa kakšni načini, ne, kako potešimo svoje potrebe, pa kako iščemo, to so se pa spremenili, če so včasih. Iskal po knjigah, da se iščeš po internetu, če se včasih tisto za napoln trebuh poiskal na njivi, greš zdaj v trgovino, ampak osnova je stala ista. In Sveto pismo pravzaprav govori o človeku in Bogu, o življenju, o tem najglobljem bistvu. In zato te spremembe so bolj na površju. Ko človek enkrat nekaj časa bere, začne domnevati, kaj Sveto pismo pove o življenju. Vi ste veliko z mladimi. Kako pa mladi sprejemajo Božjo besedo? Je to malo drugače kot starejši? Ja, želja je ista. Želja je ista. Veliko krat je tako, da smo vsi željni, sam te želje ne prepoznamo. Ali pa je ne znamo prav poimenovati. Nekaj mi manjka, ampak jaz ne vem kaj. In potem iščemo, ne vem, a mi manjka zabava, a mi manjka narava, a mi manjka nekaj za pojest, a nekaj za popit, za pokadit, kaj ste kaj. Tisto, kar je najtežje, je začeti. Pri nas je država tudi v tem, ker običajno prevod Svetega pisma je zahteven. Ima zahteven jezik in recimo prav pri mladih sem opazil, ko smo začeli delati Božji besedi, se pravi, da smo prebrali od Bog, pa o njem premišljevali, sem mogel dostkrat razlagati, kaj, to, kaj smo pravzaprav prebrali. Ker je bila slovenščina tako zahtevna, da mladi, ki nas berejo večinoma kratka sporočila, pa kakšen odstavk na internetu, je ostalo je zahtevno branje. Ne, to je tudi za starejše, ne sem za mlade. To me je pa tudi spodbudilo, da sem se priključil temu projektu Življenje z Jezusom, kjer pa želimo prav to Božje besedo prevesti v jezik, ki je do nas razumljiv, kar je zelo zahteven projekt. Se je pa izkazal, da deluje, ker ko smo brali to Božje besedo, so razumeli, kaj govori. In smo se, nisem rabil več razlagati, kaj sploh piše. In smo potem začeli govoriti, se pogovarjati o tem, kaj pomeni, kaj nam sporoča. Ko mladi ali pa stari enkrat izkusijo srečo z Božjo besedo, ko začutijo, da jih nagovori, da jih zadane, takrat ni več težava z branjem Božje besede. Še vedno je to zahtevna stvar, ampak je pa hkrati ena najlepših. To so enkrat mladi mi rekli, da enoglasno so rekli, ko smo se pripravili na oratorij, smo se pripravili prav o Božji besedi in so enoglasno rekli, da ja, to je bilo najtežje pa najboljše. Župnije je precej lepo delo Dolenjske v naravi. Kako se pa vi spominjate, oziroma kako se vi počutite na Dolenjske? Ja, jaz sem zdaj na Dolenjskem že 11 leto. Na začetku mi je bil strah, jaz sem bil navajen, ker sem oblačen, sem bil navajen, da skozi vidim Kamniška Alpe, tako pomeni na začetku nekaj let zelo manjkalo, Alpe in hribi. Potem sem se poprvadil, ker tudi tukaj Dolenjska ima svojo divino, Gorjanci, Kočevski rok, to niso hribi v takem pomenu, kot so recimo v Julici. Je pa to narava, ki ti vlije spoštovanje. Ne bi pričakoval, ampak te da vidiš drugačno veličino, ko enkrat doživiš Kočevske gozdove, to je tudi tukaj je narava veličasta, na drug način. Mene ta pokrajina me na začetku, ja, sem se mogel kar prevaditi. Zdaj mi je lepo, zdaj v resnici vidim to poezijo gričkov in gozdov in njiv in vasic. Na ljudi sem se pa kar hitro navadil, ja. To pa ni bila taka težava, ker dobro se počutim že od začetka tukaj na Dolenjskem. Tukaj se tudi vidi, da je Bog velik. Kdaj pa imate
morda še ob koncu svete maše so na kakšne večje slovesnosti, čeprav ste nekateri že omenili. Nedeljske svete maše so v Gabru ob 7. in ob 10:30, na selih ob 8:45. Po podružnicah so maše med tednom, v nedeljo so pa takrat, ko je žegnanje. To pa pač takrat, ko goduje svetnik, zdaj je pa ali odvisno, včasih eno nedeljo, prej včasih eno nedeljo, kasneje, odvisno, ko čas se kakšne stvari križajo, tako da je treba pogledati v izbanina. Ali pa poklicati v župnišče, pa se zvi. Kaj bi pa položilne srce naših gledalcev v koncu te zanimivega obiska? Dvoje, ne? To, kar tudi sebi polagam na srce. Da se je vredno vzeti čas za sveto pismo, tudi če je na začetku težko, lahko pomaga kakšna knjiga. Jaz zdaj uporabljam knjigo Bistvenih 100. Imamo tudi eno skupino, biblično skupino, kjer skupaj beramo sveto pismo. Ta drugo je pa, da gojimo osebno molitev. Osebno molitev vsak dan, ko človek sam zase moli. Pod osebno molitev je štrem tudi sveto mašo, ker tukaj je osebno molimo. Hkrati pa tisto, kar mnogo krat pozabimo, ne hmaše ne gremo, jaz sem zato dom, jaz molim, ampak zato, ker smo mi vsi Jezusovo telo, in mi vsi molimo za cel svet. To je naša odgovornost. In včasih je maša drugača, tudi če se zavedaš, ja, jaz pri tej maši dejansko molim za cel svet, za vse ljudi, tudi za tiste, ki Boga sploh ne poznajo, tudi za tiste, ki ga namarajo. In s tem upravljam veliko delo. Gostil sem Jezusovega duhovnika Janeza, jaz se vam zahvaljujem za misli, besede, ki ste jih podelili z našimi gledalci. V življenju vam želimo bilo Božjega blagoslova, vse dobro. Morda bi je tukaj beseda hvala premalo, bi se pa morda strnil z besedo naj vam dobri Bog povrne v večnosti za vse to, kar ste storili, boste naredili. Jaz vam meseca želim, da boste še vedno blizu ljudem, predvsem tem kmečki. In če dobri Bog da, se morda tudi vidimo v večnosti. Ja, tudi vam poklonim. Poklonim. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, po Božji previdnosti smo bili gostje v župniji Veliki Gaber na Dolenjskem. Poslovili pa se bomo z tistim morda že malo pozabljenim krščanskim pozdravom, hvala Jezus in Marija, in naj vam bo molitev postane sreča. Za tvoj besedo,